Hej, folk! Danes po dolgem času snemam spet en video o bednih oglasih, ampak za malo spremembe bo tokrat to video o bednih oglasih iz Facebook Marketplace-a. Bedne oglase za ta video sem pa seveda dobil od vas na Instagramu, kjer sem za najbolj bednega obljubil 2 karte za dogodek Gaming Terminal. Če ste zgrešili priložnost za sodelovanje, ker me še ne spremljate na Instagramu, zdaj veste za naprej. No, ampak okej, gremo pogledat, kaj vse ste izbrskali. Čevljot bivše, Dr. Martins, rjavi! Prodam 3x obute moški čevlje številka 42. Prodajam, ker so bili darilo od bivše in se mi gabijo, saj se je med fanti podajala kot žoga po košarkaškem igrišču. Wow, ne morem verjet, kako greš lahko prevarat tipa s takim darom za metafore? Drugače pa še dobro, da ti prodaja samo rabljene čevlje, ker glede na to, koliko se je punca podajala okoli po njegovih besedah, če bi prodajal rabljene tangice, bi se tudi meni malo gable. Presežen, da čevlji niso fake, kot njena osebnost. Ne vem, kako lahko reče, da je bila ona fake, ker tako kot jo opisuje, meni deluje, da je bila prava cip. Za ceno se ne da veliko hendlat, ker si moram s tem denarjem plačati terapijo zaradi njenih narcisističnih izpadov. Dobro, da so saj antibiotiki za klamidijo zastonj, ker drugače bi bili še dražji. Prečna flauta. 1 leto stara, kupljena za 610 evrov. Prodajamo, ker je učiteljica zamorila otroku veselje do glasbe. O moj bog, jaz plačam 100 evrov, da mi poveste ime te učiteljice, da se bom znal izogibati, če bom kdaj imel svoje otroke in bom rabil koga, da jih uči. Ali pa, da jo znam priporočati, če se kdaj froc od sosedov odloči, da bo začel igrati bobne. Apple iPhone 16 Pro Max. Apple iPhone 16 Pro Max, 256 GB, nov, zapakiran račun, garancija, prevzem možem 20.10. Razlog prodaje, finančna kriza, LP. Vidite, zato pa pravim, da je uradna ekonomija kar neki. Folk komaj skuša ugotavljati, če smo v recesiji ali ne, na podlagi nekih grafov in BDP-ja, majster na Facebook Marketplace-u že uvaja varčevalne ukrepe. Srečni kamen. Kamen, ki prinaša srečo in je zelo dobra dekoracija. Ja, ful sreče prinaša. Glej, te, ki so ga imeli prej, so doživeli tako srečo, da zdaj prodajajo kamne preko interneta. O moj bog! Ne štekam edino, če imaš tako srečen kamen, zakaj ga greš pol prodajat? Kaj se ti smilijo ostali ne toliko srečni ljudje, ker se morajo namesto na kamne zanašati na svoj trud in sposobnost? Ja, revčki bogi, gremo jih probat narediti malo bolj podobne nam. Stara postelja! Za kratek čas na voljo po simbolični ceni ponujam okej ohranjeno staro posteljico gugalnico. Manjka en vijak, ter spodnja plošča je rahlo zvita, vendar se da samo nazaj postaviti in uporabiti. Okej ohranjeno. Manjkajo vijaki, spodnja plošča je malo strohnela, vse skupaj je precej smrtno nevarno za otroke in manjše domače živali, tako da ja, vse skupaj bi rekel, ker okej. Čez kakšen teden gre na odpad. O moj bog, tip ti dobesedno računa za odvoz smeti. Hitro, zagrabite to priložnost in plačajte pičlih 20 evrov za to neverjetno posteljo v odličnem stanju. Mislim, ali to, ali pa jo fuknemo kontejner skupaj z nekimi dilami, ki jih imam v kleti, ker kdo bi hotel to žalost gledati v svoji bajti? 10 p-jev za uspešno dojenje. Prodam novo knjigo 10 p-jev za uspešno dojenje. Nam, na žalost, ni prišla prav. O, ne! O, moj bog, ne! Knjiga za dojenje nam, na žalost, ni prišla prav. Pač jaz ne vidim potencialnega scenarija, kjer bi ta zgodba lahko imela srečen konec. Če bi delal najbolj brutalne oglase, bi ta verjetno zmagal. Tako pa je še zame malo preveč črno. Drugače pa, ful pogosta stvar na Facebook Marketplace-u je, da folk v polje naslov, kjer bi mogli napisati naslov oglasa, napiše svoj naslov.
Tako da pol dobimo gor ful enih bizarnih oglasov brez smisla. Trbovlje, Velenje, Štrauhovih 30, Maribor. Kaj dobiš bajto v Mariboru za 15 evrov? Wow, stari, če to uspeš kupit, pol imaš pa res krompir. Spoštovani bralec oglasa, lepo, da ste zasledili ravno najin oglas. Tokrat imava na razpolago odlično ohranjen pametni telefon Xiaomi Redmi Note 13 Pro z okvaro glavne kamere. Odlično ohranjen, samo ne dela. Povsem delujoči rabljen model se prodaja za najmanj 250 evrov. Popravilo glavne kamere pri serviserjih je cirka 120 evrov. Samo 120 evrov popravila in to je to. Praktično zastonj. Osnovnemu kompletu dodamo še nov zaščitni ovitek in zaščitna stekla za kamere. Ja, malo prepozno. Pametni telefon Xiaomi Note 13 Pro z okvaro glavne kamere se vrednoti na 120 evrov. Torej, za dobiti telefon, ki je nov 250 evrov, moraš dati njim 120 evrov, serviserju 120 evrov, čakati par tednov, da ti ga vrne, upati, da ne bo rekel, da je nepopravljivo. Ja, biznis stoletja, kaj imate mogoče dva? In to niti ni edina fenomenalna priložnost, ki jih ta prodajalec ponuja. Zbirateljsko pisalo Pez in mlajše pisalo Kukta. Spoštovani bralec oglasa, lepo, da ste opazili najin oglas. Morda sva pa ravno midva pravi naslov, da ugodno pridete do vam želenega zbirateljskega pisala. Garant. Ena, starejše zbirateljsko pisalo Pez. Lastnosti, dolžina 138 mm. Stanje še piše. Vrednost 5 evrov. Ne, to je cena. Vrednost bi za ta kemik verjetno bila kakšna malo bolj okrogla cifra. Recimo nič. Po povzetju z odkupnino ne pošiljeva, ker se vedno lahko najde boljša rešitev. Boljša v smislu taka, da lahko prodate isti izdelek več ljudem, ali... Bodimo človek človeku človek, ali roka roko umije, obe obraz. Ja, pa ne se sekirat, če ste plačali izdelek in nikoli ni prišel po pošti. Nobena juha se ne skuha. Boljše vrabec v dlani, kot drugemu jamo kopat. Originalne DVD risanke iz kolekcije Nudi. Spoštovani bralec oglasa. O moj bog, kaj je s to pretirano prijaznostjo pri teh ljudeh? Komu se da toliko pisat, za mogoče na koncu prodat za 9 evrov DVD-jev? In komu bo, ko kupuje stvari na netu, ful bonus, da more brati cel zid nekega teksta? Res deluje, ko da so tako na dolgo vse spisali, ker upajo, da noben ne bo hodil vsega tega brat. Kot da kar nekje vmes piše... Enega od DVD-jev smo s spoštovanjem tudi uporabili za vleč dol belo in ga neobrisnega vrnili v škatlico. Ali neki, in to bo njihov izgovor, če se starši pritožijo, da ga je otrok polizal in zdaj je odvisen. Ja, se je pisalo, da to je lahko nevarnost. Stran 17, tretji odstavek. Kristalni unikatni vrč za vino. Ne morem na YouTube pokazati točne oblike tega vrča, ampak mislim, da si jo lahko predstavljate. Cena po dogovoru. Prodam majoliko ali vrč za vino. Samo testiran za točenje vina. Ja, hvala Bogu, da je bil testiran samo za točenje vina, mislim, kaj drugega bi pa ti še testiral, glede na obliko, točno? Kaj, za zalivanje vrta? Ne, veš kaj, enkrat sem se mogel klistirat in nekako prva stvar, ki je prišla pod roko... A ja, lajkajte ta video, če mislite, da ta vrč ni bil testiran samo za točenje vina. No, potem ta naslednji oglas mi je postalo vsaj tako 5 ljudi in moram priznati, da je bil kar blizu zmagi, ampak me ni čisto prepričal. Prodam kretenski avto. Odličen začetek. Preprodajalec sem, ja, ne rabite mi tega pisati, ampak ta avto pa sem kupil punci. Ampak mi je punca dala konec in si mi avto vzel nazaj. Veš kaj, edino prav, milo za žajfo. Ali je v tem primeru bolj Kio za Alfo? Merhi, ne bom pustil lepo Toyoto. Ja, si ne zasluži niti starega Twingota.
Kar pomeni, avto je malo popraskan, razvidno na slikah. Punca ga je vozila. Pač ženska voznica, kaj čmo? Glejte, mogoče je par prask tu pa tam, ampak ročka od žmigavca je pa praktično nedotaknjena. V avtu se je samo seksalo in ne divjalo. To veš iz lastnih izkušenj ali so ti drugi povedali? Avto ima zelo majhno porabo, nič vlaganja, samo tankaj in pelji. Servisi itak da so bili, saj sem jih jaz plačeval, ona si je rajši nohte plačevala. Če rabite, vam priloži račune za oboje? Zopata sem bil, ja. Za mlajše generacije, tako so naši starši rekli simp. Možno tudi kakšna menjava za kakšen štrik, da se obesim, ostalo me ne zanima. Če kdo od vas res car, bo kupil ta avto od njega in pol mu prinesel na prepis zraven štrik kot napitnino. Mislim, če kupuješ avto, je to pa res majhen strošek, ker pač, kamor je šel bik? In zdaj pa še zmagovalni oglas. Oglas, ki me je iskreno nasmejal bolj kot vsi ostali in ki bo zmagovalcu prinesel dve karte za gaming terminal. Dogodek, ki se bo igralo najnovejše igre, preizkušalo vse nove konzole in gaming PC-je, zmagovalo bogate nagrade. Ja, to je sponzorski del tega videa, če komu do zdaj še ni potegnilo. Pač, ta dogodek je za gamerje praktično njihov rokotočec. Okej, samo mogoče z malo manj blata. In ful manj punc. No, v glavnem, zmagovalni oglas je bil ta. Kristanova! Pač, kaj? Prodam verižico in zlati prstan. Prodaja verižico in zlati prstan. Prstan pri tem sploh ni na sliki, je pa ta teta iz nekega razloga. Ker to je ono vprašanje, ki si ga ponovadi postaviš, ko kupuješ kakšen nakit za svojo punco ali ženo. Me res zanima, kako bi to zgledalo na neki naključni stari teti. Pa kako naj se drugače sploh odločim? V bistvu mi je zdaj ful cool imeti to sliko, ker jo lahko uporabljam tudi za druge stvari preverjati. Če me na primer prime, da bi kakšni punci kupil eno tako seksi oblekco in nisem čisto siguren, če mi je všeč ali ne, jo samo dan gor na to teto in pol se bom naenkrat ful lažje odločil. Oja! Genialno res, vse kar je narobe s Facebook Marketplaceom v enem oglasu. Tako da, čestitke Anžetu Kovačiču za zmago, karte so tvoje. Ostali pa vseeno ne obupat, ker če bi še vedno radi šli na gaming terminal, se da karte še vedno tudi kupiti. Bom dal link v opis. In to je to! Facebook Marketplace ni razočaral in mogoče se ga pa lotim še kdaj. Seveda pa lajkajte ta video, če vam je bil všeč in naročite se na ta kanal, ker to šteje kot vaše dobro delo za danes. Ajde, folk! Čau!